Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes mogoče ena tema, ki bo zanimala tudi vas, poklicala me je ena gospa. In sicer pravi, vsako leto kupim večjo bundo. In sem se odločila, da zdaj pa tega dovolj, da enostavno ne zmorem, da zdaj pa teh bund imam že do vrh glave. Zdaj pa čas, da preoblikujem telo, ne pa garderobo. V glavnem, kaj se dogaja? Jaz vam povem njeno zgodbo, ker mogoče se boste mnogi najdali v tem. Par let nazaj je umrl njen mož in od takrat naprej kile grejo gor. Mnogi se vam zgodi, da doživite nek grozen pretres in od takrat enostavno ne pridete več na zeleno vejo. Kaj se zgodi? Kaj je odzadej? Kaj je treba počistiti ne nazadne? V glavnem, vse te zadeve, ne, recimo, ko se nek stres zgodi, ki je povezan mogoče s fizičnim preživetjem ali pa je povezan z občutkom varnosti, vpliva na temeljna prepričanja oziroma na korensko čakro. Korenska čakra vpliva na rast tkiv, ampak ne samo mišic, tudi vpliva na rast maščob. In recimo, ko imam jaz porušen občutek varnosti, bo moje telo avtomatično želelo me zavarovati, se pravi, delam obzidje, delam ščit okrog sebe. No pa, da pri tej gospe, ko je pač sama ostala mira ni polna, ima še dobro sestro, ki poskrbi, da jo zvabi na limanice. In prva misel, ki je šla skozi mene, je bilo, ta sestra je teb, mislim po domač povedan, fovš. Ona pač enostavno ne želi tebe videti dobro in zaradi tega te vabi na pico, pa na pivo, pa tako naprej. Zaradi tega na način te sabotira. Želi, da si ti slabo. In potem seveda, ona pravi, da mal pazi, koliko ješ, pa daj poglej se v špegule, kakšna si zmeraj, bolj si debela. Se pravi, je še pritiska dodatno na neke čustvene tipke. Zdaj pa gremo naprej ti vzorci, ne? O knjigi Prehod vračev sem prebrala, da mama, ki pita svojo hčerko, da je na nezavedni ravni ljubosumna na njeno lepoto in jo želi imeti debelo pa grdo, pa v bistvu, da ne bi šla stran od doma, zaradi tega, da bo ostala doma in bo njena služkinja. No, v glavnem, lahko je to vaša sestra. Lahko predelujete iz enega drugega življenja in vam povem zdaj še to zgodbo. Zadnjič sem govorila z eno gospo, ki ni bilo jasno, zakaj pač s hčerko nima ta lepega odnosa. Enostavno, hčerka je proti njej postavljena tako z vsemi štirimi, kot, ne vem, v obrambnem položaju ves čas. In so prišli do zaključka, da je pa ona ljubosumna na lepoto svoje hčerke, s tem, da v enem prejšnjem življenju je bila pa ta hčerka in je speljala partnerja. In ta partner je zdaj njen mož v tem življenju in v tem življenju se ta gospa uči postaviti jasno meje, zdaj sicer hčerki, a ne v tem življenju, in seveda tudi jasno postaviti meje in preložiti tisti del odgovornosti na moža, kar mu pač gre. Tako postavlja, uči se, česa, ljubezni do sebe. No in ta lekcija ljubezni do sebe ni povezana z srčno čakro, ampak je povezana s temelji, s koreninami. Zdaj urejam še ta drugo knjigo, ki bo računam letos izšla in sem ravno danes predelovala te zadeve. Kaj naredi ženska, ki občuti, da ni cenjena? Oziroma, z druge strani bom rešila. Kaj se dogaja ženski, ki se uči lekcije ljubezni do sebe? Verjetno dobi partnerja, ki jasno pokaže, da ni dovolj. Da ni dovolj lepa, da ni dovolj pametna. Mogoče rabi takega šefa, ki ves čas kaže na to, da ni dovolj. Mogoče ima sestro, ki kaže, da kako spa debela pa grda. Mogoče ima mamo, ki jo samo šimfa. Ja, lekcija ljubezni do sebe je zanimiva, ker skozi vse te odnose se v osnovi učimo zgraditi samovrednost. Reč ne, reč dovolj, pa ne hrani, ampak odnosom. Ne, in potem rečemo, joj, toliko samo stresu, zaradi stresa jem. Ni res. Duša te uči
postaviti meje, stati, se pravi poskrbeti za temelje, stati in jasno reči, dovolj. In to je ljubezen do sebe. Pa, joj, če mu pa komu rekla, da ne neha, joj, bojo pa jezni name. Ja, pa ne bojo. To ni tvoj problem. Ti se učiš ljubezni do sebe. Naslednja stvar. Učiš se ljubezni do sebe, do tega, da sprejmeš vsak centimeter svojega telesa in da rečeš, a se sem seksi. Vse se sem v redu. Mene tako moje punce, moje hčerke pošimfajo, mislim, pošimfajo, ko me ustavljajo, če slučajno kdaj kaj rečem, čez svojo lepoto. Tisto pa, daj nehaj mami, tako zelo jasno mi postavijo, tako v trenutku zvonijo zvonovi, v trenutku. Enostavno, tudi če mi še vedno uide, ne vem, da rečem, joj, a pa tukaj to, lej, tle, mami. Prav tako, ustavljajo me, nehaj sebe kritizirati. In ja, jaz se še vedno učim te ljubezni, da enostavno, da si rečem, v redu sem. Veste, zakodiran sem imela tako močno v svojem celičnem spominu, da nisem dovolj, da imam krive noge, da imam debele noge, da imam krive zobe, kar sem jih tudi imela ne nazadne, da nisem lepa in tako naprej. Zdaj, glede na to, da ker sem vzgajana bila s kritiko in to ne sem nosim sabo kot duša, že več življenj, se pravi, da nisem dovolj. Z namenom v tem življenju, da se pa spomnim, kdo sem. Kdo jaz sem. In to, da se jaz spomnim, kdo jaz sem. To pomeni, da nič več, da nisem dovolj, ampak sem. Še ena svet za vas. Če iščete numerološko analizo, tudi eno vprašanje sem dobila, jaz sem kupila na internetu oziroma kupila učlanila sem se numerologija hladnik. Tam je računalo, da lahko sam zračunaš, oziroma na tej spletni strani numerologija hladnik lahko pošljete podatke in dobite plačate numerološko analizo. No zdaj pa tisto, kar sem vam želela s to numerologijo še povedati, je pa to, da recimo, ko jaz rečem, jaz sem, ker v slovenščini vemo, da večkrat spuščamo, jaz rečem, sem debela, a ne? Ne rečem, jaz sem debela, sem, a ne? Se pravi, ko rečem, sem, definiram sebe. V slovenščini, ko rečem, sem, je numerološko 9. 9 je v bistvu čista kreacija, to je energija stvarnika. Po drugi strani, ko pa jaz rečem, jaz sem, se zmanjša vibracija, je sicer število 3, je povezovanje, se pravi, me točno s tem poveže. Ko rečem, jaz sem ljubezen, me s tem poveže. Ko jaz rečem, jaz sem obilje, me s tem poveže. Ko jaz rečem, jaz sem vitalna, me s tem poveže. Ampak, če jaz sem vitalna, pomeni, da to sem. Nekateri viri govorijo, da bi mogli govoriti izreke v angleščini, da je to močnejš. I am. Pa sem šla zračunati numerološko in sem prišla do tega, da ko rečemo I am, se pravi I am v angleščini, je to numerološko 6, kar je seveda tudi močno število, močna vibracija, ampak v slovenščini, ko rečemo sem vitalna, sem zadovoljna, sem seksi, ne vem, karkoli, to jaz sem in je močnejša vibracija. Zato uporabljajte slovenske izreke. No zdaj pa, če gremo naprej, ta ljubezen do sebe, ne, pa naše telo. Telo je v bistvu direktno pokazatelj našega stanja, ki ga imamo v našem telesu oziroma v našem čustvenem stanju. In nas ves čas uči, se pravi, dokler je sebe kritiziram, pač bom imela razlog, da se bom kritizirala. Ko se bom jaz zahvalila mojim celicam za delovanje, bo tem bolj veselo delovale. Ko bom jaz se zahvalila mojim nogam, zato ker me nosijo, zato ker so z mano, me bojo bolj veselo nosile. Pač jaz sem komandant. Jaz sem komandant vsega tega, kar se dogaja v mojem telesu. Seveda, ne, ni samo razmišljanje. Ker telo je živa zadeva in če bom v svoje telo sipala smeti,
Ja, moje telo bo te smeti potem ugradilo v celice. Ne morem pričakovati, da če si bom samo ponavljala, jaz sem bitka, jaz sem seksi, jaz sem lepa, da bom kar taka postala, jedla pa dobesedno samo svinjarijo. Pomembno je seveda, kako spoštljivo vnašamo svoje telo, hrano, ki me podpira, pijačo, ki me podpira, kako poskrbim za to, da dovolj spim, ne nazadnje, razni hormon je tisti, ki nas preoblikuje med spanjem. In to so vse pomembne zadeve. Zato, ker se imam rada in zato, ker se cenim, skrbim za osnovne potrebe mojega telesa. Zato, ker moje telo je svetišče, je vozilo moje duše. In dejstvo je, da moja duša se ne more izražati, če imam bolno telo oziroma se izraža in mi kaže, kje imam kaj za počistiti. Zato poskrbite za svoje dobro počutje. Lejte, jejte 5 obrokov na dan. Toplo vam priporočam, vzemite v roke knjigo, ko imajo hormoni žur, rumeno poglavje. In za vse tiste, ki imate občutek, da ste napihneni, utekli, zabuhli, dajte vzeti v roke knjige, ko ima knjigo, ko ima življenje žur. In od začetka boste noter imeli točno, kje je gluten. Verjetno ste občutljivi na gluten in boste mogli svojega telesa in svojega jedilnika odstraniti vse bele testenine, vse, kar vsebuje, pač kar je iz moke, močna te izdelke in da mesto tega pač pojesti več ajdove kaše, pa mogoče kvinojo, pa mogoče, ne vem, vse te druge zadeve, riž recimo, in uporabljati čim manj glutena. In boste videli vaše telo, res vam bo hvaležno in če poleg tega dodatek temu, tej svoji prehrani še antioksidante, to vam pa pomaga pri tem, da telo tvori pomlajevalne sestavine za vaše telo. No, v glavnem, o tem sem pisala pa v tej tretji knjigi, ko imajo duše žur in sicer o encimu telomeraza. Se pravi, telomer je elastika, na katero je DNK pripet na vijačnico. To vam lahko ponazorim s tem, jaz sem tukaj le zaklad, z elastiko. In to pomeni, da tukaj gor je vpet pač ta DNK. In dejstvo je, da če ta elastika prepari, se ne more zgoditi obnova. In mi potrebujemo ključne hranilne snovi za obnovo. In zdaj sem gledala, moja ta starejša hčerka je bila stara 24 let in sem mene slikce gledala od takrat. Se neka pa iste gubice imam tukaj, ko sem jih imela takrat. Ja, tukaj se mi mečkam poznajo, pač tok let kasnej, ampak vsejen. Vidim, da očitno nekaj delam prav. Nekaj delam prav s tem, ko vnašam v svoje telo, pač ključne hranilne snovi, tisto, kar moje telo potrebuje. No, poleg tega, priporočam vam, če si le lahko prvošte, vzemite formulo 4, omega 3. To je ključno pri tem, da pospešite obnovo. Če si lahko prvošte, komplet za hujšanje res deluje. Ampak res deluje, ker v bistvu nahranite svoje telo. Dobite to pri meni na spletni strani. Komplet za hujšanje je že z 10% popustom, medtem ko omega 3, formula 4, to kar rabite za dobro počutje, v tem primeru, če želite s popustom dobiti, vtipkajte samo kodo za popust, ki je popust. Tako da, ja. Današnje sporočilo je ljubezen do sebe. Pa vam bom tukaj vam prebrala prehod v novo dobo, ljubezen. Jaz sem ljubezen. V popolnosti sprejemam svoje žensko telo. Brezpogojno sprejemam vse stvarstvo in vse njegove oblike. Skozi vse moje odnose teče ljubezen. In ja, ta prvi odnos je z mano samo in če jaz lahko ljubim sebe in moje telo in ga spoštujem in predvsem ga ne zlorabljam z nobeno zadevo, to pomeni, da sem že naredila en korak pri tem, da tudi drugim ne dovoljujem, da me na kakršen koli način zlorabljajo. A ne, vse se začne pri nas samih. Tako da uživajte, imejte se radi in dovolite, da vas stvarstvo podpre, točno tam, kjer rabite največ podpore in naj vas vaša duša pripelje do rešitve problema. Uživajte in naj vam bo lepo v vašem življenju.